Lep pozdrav, dobro dan, že skoraj dobro večer. Danes je sreda, včeraj je bil torek, predvčerajšnjim je bil ponedeljek in v ponedeljek je bil dejansko mednarodni dan slovarjev. V tem smislu z današnjim pogovorom se zdi, kot da malo zamujamo, ampak to je zgolj dozdeva, gre namreč za cikl dogodkov ob mednarodnem dnevu slovarjev in danes je tretji dan in mislim, da tudi tretji dogodek v tem ciklu. Pogovor o slovarjih, o rabi slovarjev, o rabi jezika s tremi izjemno zanimivimi z dvema gostjema in gostom, ki so oziroma ste vsak po svoje mojster jezika. Suzana Tratnik nasproti mene, pisateljica, Julija, dobro večer, Boštjan Napotnik in pa Uršula Zaletel. Dobro večer. Toliko za uvod. Najprej, ko sem prišel v prostor, je bila tale miza, ki je precej dolga oziroma široka, odvisno od perspektive, organizirana tako, da smo bili drug zraven drugega, štirje stoli, pa sem gledal to situacijo, pa sem rekel, da me mičken preveč spominja na koncert Kraftwerkov in sicer Kraftwerki so super in cool in jih imam zelo rad, ampak Kraftwerk se med sabo ne pogovarjajo kaj dost, ampak pač gledajo naravnost predse oziroma vsak svoj računalnik. Naš cilj pa je danes seveda pogovarjati se, mogoče ne na strokovni ali pa znanstveni ravni, kajti tukaj smo v prvi vrsti kot uporabnice in uporabniki slovarjev, kot tisti, ki se slovarji srečujemo pri svojem delu. In moje prvo in seveda logično vprašanje, ki ga zastavljam vsem, je kakšne uporabnice oziroma uporabniki slovarjev ste? Pa mogoče Uršula, ko si glih zraven mene. Redna uporabnica, mogoče že napredna, ker o slovarjih ustvarjam oziroma so ustvarjam tudi oddaje jezikanje. Sicer pa, če si predstavljate spletišče Fran, to je zdaj moje na mizi na računalniku, če sem Kraftwerk računalnik, po moje en tretji zavihek je že Fran. Ker je Fran pač zvesti sodelavec, ker tam preverjam besede, pomen. Skratka, zelo pomembno je sploh pri radijskem mediju, da si koncizen, jedrnat, da veš, kaj sporočaš in da to sporočaš ne z nekim preobiljem besed, kot si morda lahko privošči nek tiskani medij, ampak precej neposredno. Zakaj pa tudi napredna uporabnica? Ko govorimo o slovarjih, veliko oddaj smo že pripravili na to temo, zdaj v petek bo terminološka sekcija na vrsti in zdaj, če omenim nekaj terminoloških slovarjev, o katerih smo že govorili, pravni, farmacevtski, celo slovar zvonjenja in pretrkavanja. Tako da ja, z slovarji se, oziroma s slovarji se redno srečujem. Ja. Jaz sem na nek način influencerski uporabnik slovarjev, ker je doma že včasih se mi celo že smijo, ker jaz mi rečem, bomo Frana vprašali. Ne? Dajmo Frana pogledati nekaj, ki se pogovarjamo kaj pri večerji. In je Fran tako rekoč veliko krat sedi z nami, ne? Za tako malo krajšo sicer mizo. Ful sem bil vesel, delam v oglaševalski agenciji in sem takoj, ko je prišel ven tiskan sinonimni slovar, sem takoj optal, moramo sinonimni slovar moramo kupiti, ker tam moraš velikrat iste zadeve povedati, ampak je treba iskati sinonime. Tako da sinonimni ima še posebno svetlo mesto in tretje, ki ima zelo posebno mesto, ki sem ga pa odkril šele, ko sem po Franu kaj iskal, da obstaja slovar zadrečkega jezika, ne, ali pa govora. Namreč moj naslov prvi v Zadrečki dolini, odkoder sem doma, je Zadrečka 19 in naš blok je 17 metrov od Drete in da imamo mi svoj slovar. Čank, tako da zdaj zmer vsako besedo tam pogledam, tudi zmer kliknem tudi na zadrečki, da vidim, kaj določena beseda ali pa termin v zadreččini pomeni. Tako da super so. Fran, on že ve. Pa zadreččini se izogneš. Ja. Ja, seveda, tudi jaz veliko uporabljam slovarje, različne. Vedno se je nekako pokazala potreba, eno je seveda prevajanje, po svoje zdaj lažje, ko je vse pač digitalno, po drugi strani pa mi je žal za tistimi debelimi bukvami, ker se mi je zdelo, da prav tako listaš znanost in se spomnim še, da je bil konzorcijo en ogromen angleško-angleški slovar
In sem tja hodila gledat, ker tam noter je bilo vse, ne, in zdaj pač tega več ne počnem. Drugače pa tudi, ne vem, ko sem začela študirati, so nam svetovali, naj si kupimo slovar tujk in pa sem si kupila enega malega. In je bil dejansko zelo koristen. Ne. Sicer pa veliko krat gledam besede, včasih tudi kar tako, tudi v Frana, ne, ker pač, kadar pišem še posebej, ker se začnem včasih kakšno besedo zelo ukvarjati, tako da skoraj pozabiš njen pomen in pač grem še enkrat gledati, ali se prepričati, ali res to pomeni, kar jaz mislim. Pa včasih ugotovim, da ne pomeni čisto, ne, da lahko še kaj drugega. Ne. Če mogoče sem dodam še svoje, kar se meni dogaja in kar se mi zdi zanimivo ravno ob omembi Frana, nekaj, česar gotovo nisem oziroma ne bi počel prej, da zdaj, zato ker je Fran eden od vedno odprtih zavihkov, tudi ko pišem mail, pogledam v slovar. Ker verjetno prej o pisanju maila ne bi šel listati po knjigi, ker pač to ni javno besedilo, zdaj pa mi je celo ob tem ne, to, tako lahkotna stvar, da jo mimo grede komod opravim. Ampak vidva, kolikor vem, nista samo uporabnika, ampak sta tudi sodelavca, omenjeni so bili terminološki slovari in sicer sodelavca za sociološka vprašanja oziroma za sociološke teme in za gastronomijo, je tako. Kako pa, kakšna je pa to zadevno vajna izkušnja, sodelavska izkušnja pri nastajanju slovarjev? Ja, jaz sem že pred leti dobila pač kot prošnjo za pomoč pri enem slovarju, ko so ga delala pri Cankarjevi založbi oziroma pri Leksikonu in potem kasneje tukaj. Predvsem v zvezi z vprašanji, ki so nekako tudi moje področje, kar se tiče LGBT, homoseksualnost, feminizem in tako naprej. To se mi je zdaj zelo zanimivo, da sem se jaz lahko znašla v procesu, ko se te besede, ko se mi zdi, da so zelo klene, zelo kamnite v slovarju, spreminjajo in da lahko nekaj pridodam. Krati se mi je zdaj zelo odgovorno, sem se tudi jaz posvetovala z drugimi, ker v tem hipu mi je bilo popolnoma jasno, da moje znanje ne more biti apsolutno niti zadovoljivo. In sem videla tudi, kako je to v bistvu natančno in tudi težaško delo, da imaš zelo malo prostora in moraš vse vključiti, recimo, ne, tudi neke mogoče problematične izraze ali karkoli, tudi nek zgodovinski aspekt in tako naprej. In jaz sem pri sebi imela eno tako napetost, da bo vse to pravilno in točno in da bo povzemalo to, kar jaz poznam in hkrati, da ne bo nikogar prizadelo, kot je mogoče kdaj mene, ko sem kot mlada oseba iskala gesto za homoseksualnost in sem zelo veliko prebrala neki, pač sporočilo je bilo, da nekaj ni v redu s tabo. Ne. Jaz sem najprej bil ful ponosen, ne, ker sem faliran slovenist, da zdaj pri, pa sodelujem ne, kot modra glava pri, pri pisanju slovarja. Pa najprej nisem točno vedel, kaj to pomeni, ampak je res to tam, je, je v bistvu neka destilacija. Destilacija je nečesa, kar veš ali pa hočeš zvedeti in recimo, ok, prišlo je, mislim, da recimo, če danes na primer gin, smo se, gin se je pri zdaj pojavil, ker je tudi ta popularnost gin toniko in vsega tega prišla gor in potem je bilo treba zelo natančno, kaj je zdaj gin, seveda, praktično seveda vemo, kako to je, ampak destilat česa, kako, kaj se dodaja, v čem je različen od brinovca in tako skratka. In pol je bilo seveda treba poklicati kakšnega destilatorja, od kje se to dobi, kako je to v zakonodaji regulirano. Skratka, je tako malo zanimivo delo, ne? Seveda pri tem jaz dobim pač par, tle gospa Mija mi pošle par besed na leto, jaz to pregledam, ampak koliko vidim teh, ne vem koliko jih je, 27 tisoč, 30 tisoč, ne vem, skratka tisoči in tisoči teh besed so in nekdo jih vsako tako na neutralen način, pa vendarle opisno in razumljivo in s primeri se stavlja tako, da to je veliko delo in sem, moram reči, da sem kar ponosen, da sem lahko zraven s temi svojimi parimi prehranskimi dodatki. Če se zdaj prestavimo na radio, zdaj nacionalni radio, se pravi,
Kolodvorska ima glede jezika in glede govora zelo visoke standarde in to se, če ne drugega, oziroma vidi tudi skozi zahteve, ki jih postavlja pred govorke oziroma govorce, preden jih pač sploh spusti pred mikrofon. To izobraževanje, famozno, o katerem sem že mnogo slišal, nikoli pa nisem zares, čeprav sem 8 let delal na hiši na nasprotni strani, oziroma v hiši na nasprotni strani, ampak ne, fun fact, zato da sem vodil 3/4 ure dolgo okroglo mizo na nacionalni televiziji, mi niso izobraževali nič. Nič. Na nasprotni strani ceste se zato, da človeka spusti pred mikrofon, izobražuje 1 leto, ne? Tako. Kar vem. Tudi v anketi se ne smeš govorno pojaviti. Vem, da sem se enkrat pojavila z vprašanjem, oziroma ne vem, če nisem ponovila vprašanje, oziroma vmes rekla oprostite, ker nisem razumela, ampak je bil ta del oprostite ključen za razumevanje nadaljevanja ankete. Cel halo. Uh-huh. Eno leto traja izobraževanje pač naše govorne šole oziroma fonetične šole, ki je razdeljeno v bistvu na 2 sklopa. Prvi je pravopis, pravorečje slovenskega jezika, drugi je pa prevzemanje, torej lastnih imen iz tujih jezikov. Izobraževanje traja 1 leto in je sestavljeno iz tega teoretičnega dela, kjer pač pišeš kolokvije, vsakega moraš prestati z 90% uspešnosti. V prvo, ne vem, če poznam človeka, ki je prestal katerega koli od teh sklopov že kar v prvo, jaz nisem. In pa iz praktičnega dela, kjer ti je dodeljen speaker, torej radijski voditelj, govorec, s katerim bereš besedila, ki jih pripraviš. Jaz sem imela Ivana Lotriča, super izkušnja, ampak če se vrnem k tej famozni govorni šoli, menda je bila še bolj razvpita prej. Ajda Kalan je en tak znan glas, obraz, voditeljica, radijska, televizijska in pa speakerka, učiteljica govora, ki je menda zaznala že za pacani A, karkoli to pomeni, pa ne vem, mehki ali pa pretrdi L, R, skratka bila je zelo precizna in še preden vstopiš ti v to, preden te sprejme v to govorno šolo, moraš posneti neko besedilo, to poslušajo naši spikeri, uredniki in presojajo, ali si sploh primeren material za to, da te pošljajo v to enoletno šolo. In tam se naučiš potem stvari, v bistvu na začetku ti že povejo, da pozabi vse, kar veš. In da je tvoje narečje najslabše narečje za to, da sploh delajo s teboj. Tako da najprej te res strah se predstaviti in povedati, odkud prihajaš. Potem pa spoznaš, zdaj iz moje, pač prihajam iz Maribora, torej neko štajersko narečje, problem so že deležniki na L in na N. Ugotoviš, da je nekdo debel, pa da ni debeli prašič, ampak je debel prašič. Skratka, spoznaš, no, kako zanimiva je fonetika, naučijo te, da ni aneks, ampak je aneks, pa ni bratranec, kaj šele sestrič, ampak je bratranec, pa Alina, pa diskusija, pa recenzija, skratka, polno je že nekih besed, ki si jih seveda z lahkoto zapomniš, ker so tako nenavadne, ampak potem pri tistih navadnih besedah, ki so precej enostavne in so tudi v tvojem narečju čisto v redu, še tam premišljuješ, a je to pravo ni in pravopis postane tvoj najboljši prijatelj in si to besedno obseden, preden greš prebrati prispevek s tem, da preveriš točno vsako besedo, ki ima tisto naglasno znamenje. Tako da ja, je drill, je pa tudi res, da potem z leti počasi postajaš podoben samemu sebi, da si že dovoliš, da je kak jazz ni jazz, čeprav je jazz, ampak je jazz, ker se ti zdi nenaravno in te tudi poslušalci sprejmejo kot takega, vedo, da upoštevaš normo, da slediš nekim zakonitostim, ampak da se vseeno približaš mogoče tudi z izgovarjavo še komu drugemu. No. Je pa drill. Mislim, tle se v bistvu razpira to zanimivo polje in hkrati tudi vprašanje razmerja med pač in normo in osebnim tako jezikovnim momentom, ki ga seveda vsak govorec, če ne izpade umetno, tako mora na nek način vključiti. Ampak kako, rekla si, se to se mi zdi dobro, se pravi, ko priješ do stopnje, ko obvladaš normo, si lahko začneš počasi privoščiti tudi to, da kršiš da rahljaš pravila, da jih normo rahljaš. Ne? Tako. In mogoče tle glede tega rahljanja ali pa okrog neke norme, ki se včasih zdi, kot da ne obstaja, pa se mi zdi, da je v resnici zelo pomemben
element govorice nekega, da tako rečem, okolja. Če se predstavimo na neko drugo radijsko postajo, kakšen kilometer, dva stran od nacionalke, torej v Rožno dolino in Radio Študent, ki vemo, da je tudi v bistvu zelo bogata že koliko 60, še več. Let. 65. 50, ne, malo več 65, kot 69 letnik. Ne. A 69 ja, letnik. Ja, okay. Prav 54. 54, ok. Absolutno, čestitljiva leta. Ena izmed, da tako rečem, funkcij v navednicah je tudi ta Ereša, da je valilnica in gojilnica glasov, govorcev, govork in tako naprej. Pričemer pa vedno v bistvu vsaj navzven daje vtis neke totalne nonšalance in sproščenosti. Ne? Čeprav je ta šola špikerska, uh-huh. je tudi na Radiu Študent obstoječa. Ne traja Vem. Celo leto in ni s kolokviji. Ne? Traja pa par mesecev in gre tudi iz generacije v generacijo. Začela se je seveda z Lotriči in z Matejem Rusom, ki sta oba dva tam delala. Mene je učil Jure Longika, Ana Bohte, ki sta oba dva zdaj tudi na... Mislim, tudi zdaj te mlajše generacije, Sara Horžen je prišla, Benjamin, Lauro, skratka so ljudje, ki so iz zdajšnje šole, so pa seveda dali skozi tudi to radijsko. Je tudi tam pomembno, ampak seveda, ker je pač postaja taka, kot je in identiteta tega radija je, da je uvijek kontra, se potem, ampak tam se vsem zahteva, da to neko normo daš česa, ne, špikerska audicija, moraš imeti radiofoničen glas, ne smeš imeti močnih govornih napak, je pa večja toleranca seveda do vseh teh nareči in to, ko si v etru prosto govoreč, kaj pa bereš oddaje ali pa besedila avtorjev, jih moraš pa seveda brati v, mislim, kaj je to, zborni, knjižni, skratka v lepi, v tej pravilni slovenščini, lepo, ker tako pač mora biti. Ne. Mm-hmm. Ni pa Varšava smrtni greh, kot je pri nas. Automatsko padeš, če rečeš ne, Varšava. Čeprav pri nas je zdaj v familiji, moj sin je zdaj šel čez ta Aha. proces audicije in zdaj jaz kdaj doma kaj rečem. Štokholm in že pada hiter, v glave. Hiter popravlja, ne, hiter popravlja za mano in potem rečem, koga bomo vprašali? Frana. Frana bomo vprašali in ga pogledamo. Ima on prav, večinoma. Da je ena zanimiva značilnost kvaliteta in hkrati tudi prekletstvo radija je ta nevidnost. Ne? Prav radijski glasovi nimajo teles, nimajo obrazov. Kaj v bistvu izgubimo in kaj pridobimo s to nevidnostjo? Oziroma, kaj, če gledamo, če govorca ali govorko lahko gledamo, če vidimo ta obraz, če vidimo gestikulacijo, če vidimo mimiko, ne? Ali pa, če vsega tega ne vidimo, koliko informacij se s tem v bistvu izgubi, kako doživljate, pa tudi Suzana kot poslušalka, pač to breztelesnost radijskega glasu in govora. Mene je zanimiv fenomen podcastov. Dolg časa je veljal, da dajmo čim manj govoriti po radijih. Ne? Dajmo muzika, hiti, splaneri programsko uro, nekaj, kar bolj dajmo šeč, ali pa kar jih ne bomo motili in tako naprej. In zdaj, ko so ratale brezžične slušalke, ko so ratale podcasti, ki jih lahko poslušamo kadarkoli, kjerkoli, se nadamo pokazati, da ljudje radi poslušamo druge ljudi v nekih pogovorih, da radi poslušamo govorjeno besedo, ljudi, ki govorijo, ne zanimajo nas samo hiti in Taylor Swift in vse te zadeve in playliste in algoritmi, ampak tako da se mi zdi, da je s temi podcasti, kakorkoli mogoče, malo slabo vplivajo na ta radijski stream, ne, skratka ta radio, ki gre od jutra do večera, se posluša verjetno v avtu, sem pa nazaj v službo, se pa po moje glih zaradi podcastov in teh veliko več posluša oddaj oziroma govorjenega programa, kakor se kdaj prej. Na zahtevo, ja. Kakšni pa so, če tukaj gotovo obstajajo številke, konkretno na nacionalki, glede poslušanosti, se pravi ne radija kot tega. Ampak podcastu. Ampak podcastu na zahtevo. Vem, da je Radio Vega najbolj poslušan podcast Radia Slovenija. Kmalu sledi, po moje, da že Toplovod, Odbita dobita, skratka, so oddaje, zdaj opažamo, da so zelo priljubljene oddaje oziroma podcasti, ki so točno to, kar razlaga Boštjan, ne? Da ti nekomu skoraj da prisluškuješ v njegovem govoru, ki je
že v bistvu spontani govor, ne? Ni več pripravljeni. Tudi podcasti se premikajo k temu, da je zelo demokratično vse skupaj in odprto, da ni več džinglov, da ni več podobno oddaji, da je nekaj takega, kot je ta okrogla miza, če temu tako rečemo, izmenjujemo si mnenja, si posegamo vmes v besedo, da je čim bolj živahno, čim bolj domače, mogoče, no? Da ni več ta forma tako zategnjena, kot je mogoče pri radijskih oddajah, ki so planirane naprej, zelo sproducirane. Odmikamo se pravzaprav zdaj od te produkcije. Ne? Ko imaš oddajo, to recimo odlično funkcionira v frekvenci X, ki je absolutno preproducirana in je fantastična, ampak je znanstveno oddaja, ne? Kjer paše muzika, kjer pašejo neki elementi, ne pa v nekih pogovornih žanrih. Ne? To se pozna. Se pa tudi pozna, da radio postaja vedno bolj vizualni medij. To so tudi podcasti, kjer pač snemaš podcast in snemaš tudi ljudi s kamero. Ne? Jih ne samo poslušaš, ampak jih tudi gledaš. In to pravijo starejši kolegi, da se je radio res spremenil od takrat, ko so tudi kaki bolj korpulentni, starejši moški imeli veliko boževalk, ne? Ker pač jih niso videli do takrat. Ne? Zdaj pa lahko vsakega pogooglaš. Ne? In zdaj, pardon, še naredila sem napako, da sem za neko predavanje pogooglala sebe, zato da bi študentom pokazala, o, pogledajte, se nas ljudje iščejo, pa so bili zadetki, Uršula Zaletel Fant, noseče, pa še nekaj. Ne? Kje je moje radijsko delo? Ne? V resnici človeka tudi zanima, kdo je tisti, ki mu sporoča, kako je videti, ne? Demografsko, kam sodi. Je to za neka smrkla, ki govori po radiju v ponedeljek zjutraj, kaj počne v svojem prostem času. Skratka, postajamo že radijske osebnosti tudi zaradi te vizualizacije radija. Boštjan, si hotel nekaj gledati? Razmišljam prav o teh podcastih, ker recimo vem, poznam interne debate na Radio Študent, ker sem še zmer na mailing listah. Kaj zdaj? A mi zdaj delamo radio za na spletno stran, ja. Ali delamo radio za poslušalce, ki ga poslušajo? Že skratka, tam se mnenje zelo krešejo. Ja. RŠ ni šel še zelo v podcastizacijo. Ni, skratka, oddaj Radio Študent niso, ne vem, na teh streaming services, ne, na spletni strani jih imaš nekaj za poslušati nazaj, ampak se zelo krešajo mnenja. Ali delamo radio, ali delamo internetno stran, ali delamo neke zvočne prispevke, petminutne, ne vem točno, kam bo to šlo. Ne? Na Radio Študent se ponovadi zelo dolgo pogovarja o vsem, preden se kaj naredi. Tako da. Čeprav si postavila to nevidnost radijskega glasu upravičeno pod vprašaj in ja, dejansko seveda izvedeti, kako človek dejansko izgleda, je neprimerno bolj preprosto danes, kot je bilo mogoče pred 30 leti. Jaz se spomnim, ko sem prvi spoznal Jureta Longi, ko še kot dijak, pa takrat je imel še tisto rockabilly frizuro. Prvič sem ga pa videl tako, da sem šel pač po nagrado, ki sem jo dobil potem, ko sem klical v oddajo na RŠ in dobil pač, se ne vem, kaj sem. Premehen, presuh, premlad. Ne? Je čisto, vse je bilo skregano s tistim glasom, ki sem ga pred tem poslušal, seveda. Ne? No, ampak vendarle še vedno drži, da je seveda vsaj na tej načelni ravni radio, bomo rekli, bolj neviden medij od kakšnih drugih. Ko pa govorimo o literaturi, je pa ta stopnja nevidnosti še toliko večja, ne? Ker literatura pa ne samo, da je nevidna, je tudi neslišna. Se pravi, glasu avtorja oziroma avtorice ne slišimo, kar pa se mi zdi po svoje en neizmeren dar in privilegij, ne? Ker to v resnici pomeni, da lahko pisateljica, pisatelj privzema zelo, zelo raznolike identitete in skozi njih tudi govori različne govorice. Ne? In kako v bistvu odkriti jezik, kako odkriti govorico svojih likov in kako potem skozi pisanje spregovoriti v njih. Ne? Sploh, kadar so to liki, ki prihajajo iz neke druge generacije, drugega okolja. Ne? Ja, kar se mene tiče, jaz predvsem doživljam tako, recimo, ko se lotim ali nove zgodbe ali romana, ni pomembno, ko imam približno idejo, poleg vsebine iščem pravzaprav tudi slog. In dokler ne najdem obojega, ne morem pisati. Ne. Slog, mogoče bo kdo rekel, pa se skozi isto pišeš ne, na isti način, ampak jaz vem, da ne, da moram najti način, da vstopim v zgodbo. Sicer pa mislim, da ne pišemo s tem občutkom varnosti doma, ker veš, da bo to enkrat vse vam prišlo in boš za vse plačal, ne, če se pošalim.
in da je treba potem tudi na glas brati. To je bil v začetku zame, zame kar težko, ker nisem bila vajna tega, nisem marala nastopati. Tudi ne znam zbornega jezika, ne, nisem se nikoli šolala, imam močan prekmorski naglas, široke aje, pa vse to. Ne. In v začetku je bilo tako, da sem jaz najemala neke igralke, pa sem pa videla, da to ne bo šlo in da tudi drugi berejo tekste in mislim, da jaz svoj tekst najbolje preberem, kljub vsem napakam. Je pa tako, da kar sem se lotila različnih žanrov, recimo tudi pisanje radijske igre, je to bilo nekaj popolnoma novega, ne? Ko je pol rekel mentor, Alen Jelen je bil moj mentor, je rekel ja. Kako pa je imeti ljudem? Pa jaz rečem tako pa tako, pa je rekel, tega nikoli ne slišimo. Ne? In, ker je bilo spet nekaj čist drugega, ker se nič ne vidi teksta, ne? In osebo samo slišimo. Ne? Treba ene stvari poudarjati ja, ja. In v bistvu počrtovati za to, da pridejo do poslušalca. Ampak kar se tiče tega iskanja govorice likov, v bistvu najbolj fascinantno se mi zdi, ko odrasla ženska spregovori na primer jeziku otroka. Ne? In takih likov je pri tebi ne malo, ne? Se pravi, recimo, kaj Damjan je star 19, 18, 19, Ava je otrok. Ne? Kako se pa s tem izzivom spopasti? Kako spregovoriti v jeziku ja, otroka? Pravzaprav niti ne dojemam tega kot izziva. Avo sem enostavno videla in začutila, čeprav je njena usoda nekaj, kar je zelo daleč od mene, ampak enostavno se je v nekem hipu začutila. Če bi imela občutek, da imam izziv, recimo, da je onak moja zgodben vojak, kar je zelo malo verjetno, o tem malo vem, o tem nisem veliko doživljala in tudi, če bi se pozanimala, bi imela občutek, da že zmeraj fejkam. Ne? In takih stvari se niti ne lotim. In nimam občutka, da se jaz spremenim v otroka, ko pišem te, ampak je to, to sem še vedno jaz, ampak iz nekega drugega kota iz sebe govorim. Ne? Mogoče tudi otroških, ne vem, se to vse so usedline. Ne? Nimam občutka, da se spremenim. Ne? Edin to, kar sem se pač naučila pri pisanju literature za mlajše, je tudi s pomočjo urednice Alenke Veler, da pač otroci oziroma mlajši so dost kritični bralke, bralci in zelo hitro ugotovijo, da se nekaj ponavlja, da je nekaj didaktično, da je take stvari, pa da niso stavki zelo dolgi. No? Zdaj vsi skupaj se mi zdi, da smo kot uporabniki jezika vsaj do določene mere vzgojeni v jezik, govorim seveda o tej šolski vzgoji, vsaj delno tudi skozi prizmo tega odnosa med prav in narobe. Ne? Pač, če se spomnimo na svoje osnovno šolsko izobraževanje in tako naprej, pač veš, vejca tukaj je prav in vejca tam je narobe in tako naprej. Skratka ta distinkcija, ta dialektična napetost, da tako rečem, je ves čas nekako vsaj potihem prisotna, ko uporabljamo jezik, ko razmišljamo o njem. In po drugi strani lahko rečemo, da se v resnici jezik dogaja ves čas tudi po teh nekih sivih conah, ne, po teh nekih, v teh nekih dvojnicah, v teh nekih negotovostih, nejasnostih, ampak vendarle norma funkcionira na tej dialektični napetosti med prav in narobe. Kako vi skozi svoje delo doživljate to dvojnost? Do kolikšne mere vas, da rečem, veže, kje pa ste se jo naučili v bistvu sprostiti, razlomiti mogoče celo? Izvoli napo. Mislim, jaz kar pišem, to je pač žanr, ne? Jaz pač popisujem oštarije, ne? V mladini, vsak teden. In seveda skladnja in skratka, to more biti prav. Jaz malo si pa vsem pustim pri besedotvorju mogoče, zato ker mislim tako že zavestno, recimo po moje že 7 let nisem uporabil besede brbončice, ne? Ker je itak zgonjena. Nočem uporabljati teh babičina kuhinja, skratka,
iščem pač neke mogoče nove besede, ki jih probam, ne vem, nekako skovati, tako po tej nemški, germanski maneri, da nekaj skup zlagam. Skratka, pri teh besedah, ampak ne seveda zdaj spet preveč, ne, ne moč, da ne rata tekst nerazumljiv. Tam eno, pa niti mogoče ne vsak teden. Skratka, pri teh besedah probam biti malo bolj igriv zato, da je pač, ker je drugače meni dolg čas, ko pišem, pa verjetno bralcu, ki bere pač tudi, ampak ne vem, vejce, tudi ta nek ritem stavka, kaj postaviš, meni se, vem, ful, prevečkrat grem v ta podredje, naštevanje, priredje, ne vem, kva že točno vse. Na srečo je lektorska služba zadi sicer resna, a vendarle razumljiva, ali pa razumevajoča do mene, tako da in tudi tam ni zdaj sam tega nekega železnega šraufa, ki bi vse zmetal ven. Kdaj je kakšen posvet, kaj si pa točno tukaj mislil, pa pol jaz razložim, aha, ok, dajmo to tako narediti. Skratka, tam se mi zdi, pri besedah se lahko največ igram in mi je to zanimivo. Ne? Vsem se mi zdi, da je jaz imam zelo rad slovenščino, jezik in to in zdaj tist, ki ga imaš rad, si z njim v nekem odnosu, resnem, ampak včasih tudi igrivem, a ne? Ali pa hočeš, da se masta lepo skupi, da lepo skupi živita. Mogoče zanimivo mi je to, da si, pač, ker to počneš logično, ampak izpostavil si, ja, pisanje o hrani. Ne? Pisanje o hrani se mi zdi zanimiv primer zaradi tega, ker že zaradi samega predmeta v bistvu nagovarja več čutov. Ne? Pisanje o hrani mora biti malo, da rečem, meseno, mora biti okušalno, moraš med tem, ko bereš o hrani, nekaj začutiti tudi v nosu, nekaj na jeziku in tako naprej. Kako pa ta vidik jezika, se pravi to, ko jezik prestopa mejo zgolj neke, da rečem, racionalne komunikacije, ampak vstopa dobesedno v sfero čuta. Vse literatura tudi baš često počne. Ne? Zdaj seveda ne nujno ob pisanju ohranja, ampak pač baš čas nagovarja ali pa poskuša nagovarjati več čutov, ne samo, ne pa samo recimo našega razuma. Kje se vam tle zdi jezik močen, pa kako z njim rokovati, zato da napademo celoten fizis. To si šel zdaj zelo globok, ja. Se mi zdi. Mislim, ja, ne, se je sprava. Meni je, recimo zdaj, pač dolg čas rata, če vsak teden pišeš o eni in isti temi, ne, pač to je še hujška kolumna, ker kolumno si pač zmisliš neko temo in o tej temi pač pišeš. Ne. Tle pač zmer, tam, ok, seveda imaš, dobiš vhodne informacije, so vsak teden različne, ampak ta izhodno je pa vsak teden ista forma, isto število znakov, isto in približen tudi neka dinamika vsega skup je približen ista. In nočeš, da je dolg čas, ne, zdaj ljudje bi seveda najrež brali tu, redko pride do tega, da bi, ne, ljudje bi najrež brali sesipanje, ne, to bi oni najrež brali, skratka, kako je nekje za nič in tam si lahko tudi seveda ful ekspresiven v jeziku. Gordon Ramsay, ne? Rah, rah, a ne, in lahko, ne, jih lahko zelo hiter se postavaš pač v to neko pozo vsevednega govorca, ki vse ve in zdaj samo klofute tala tukaj naokrog. To, a ne, luštkanje pomanjševa, temu to tudi probam, ne, teh korenčkov, pa teh tamajhnih, ne, pa računčkov, pa tako to je treba, to mi tudi gre na živce, ne, zelo hiter pol rata tudi pocukrano, ali pa tako pocen, ne, to neko opisovanje teh, mislim, ok, Briasa Varen ali pa kako je Gargantua in Pantagro, ali kako je to preveden s kakšnim, ne, to so pol mojstrarije, ne. Moš pa spet seveda neke meje tam imeti, da ne greš predelč. No. Jaz kdaj grem, po moje, tudi prezapletam. Ampak kar v redu, no, sicer, nasploh. Plus 4. Korektno. S kruhom pomazan. Ja. Ja. Jaz mislim, da si to lahko privoščim pri vodenem programu. To nagovarjanje še s čem drugim, da kaj vzbudiš v poslušalcu. Recimo eno tako orodje so narečene. Tudi oddaje o narečjih so blazno poslušane, vsak se lahko s tem poistoveti, ne vem, germanizmi. Pokažite mi nareče, ki jih nima, ki jih ne uporablja v nekem vsaj gospodinstvu, če ne druge. In včasih si dovolim
izstopiti iz te norme z narečjem, da povem kaj, kar zbudi, ne vem, nek odziv. Zdaj povedati, da pozor, hud pes, lahko tudi rečeš v nekem tem, recimo temu štajerski argo, ne, nič ti ne, samo špilo bi se rad. Mislim, čisto drugače zveni, če rečeš kaj takega in izstopiš, najprej govoriš seveda o tej zborniku, izreki v nekem, recimo temu branem govoru, ker seveda nihče ne bo priznal, da bere, čeprav si vse tiste stvari napišemo in točno vemo, kje so poudarki in točno vem, kdaj bo to narečje prišlo prav. Ne vem, začneš jutro, poveš, zaželiš ljudem gluten morgen, pa jim je mogoče to zanimivo, jih pritegne, poveš, da zdaj si malo lačen, ampak nisi preveč lačen, nekaj bi pa lahko piknil. Skratka, da se stvari povedati tudi z narečem, jih pritegniti k temu, da poslušajo, zbudi če kakve druge čustvene odzive. Ne vem, vem, da pri kulinariki, to je že Juri Zrnec razlagal, ne, oziroma povezano s tem, da igralci se ne smejo pred igro oziroma pred nastopom pogovarjati o limoni, ker to sproži že tak čustven spomin, da se ti zvodenijo usta, skratka, že dobiš slino. Ne? In po moje to, ko pišeš res specifično o kulinariki, zvem, da ti na koncu poliješ malo olivca. Zelo simpatično, malo olivca. Ja, seveda ne olivnega olja, seveda ne zabeliš z olivnim oljem, ne? Ampak narediš sočno, ker bereš v kulinariki, ker si želiš še ta čustven spomin nekako, ne? In čutni v bistvu. In čutni, tako dregnit van, ne? Podobno je po moje pri ustvarjanju oddaj. Če dobiš pozornost človekovo, tudi s temi pomanjčevalnicami in s takimi stvarmi, če so pravilno plasirane za to, da pritegne neko slušno zaznavo. Vem, da primer jezikanja zelo poslušane so ravno te oddajene, ki govorijo o nekih vsakodnevnih jezikovnih situacijah. Ne? Pogovor z malčkom, infantilščina, kjer ti malemu govoriš, a boš papkal, a boš kruha, a boš soka pil. Ne? Je spet... Lahko pa poudarimo, da so majhne porcije na ta način, recimo. Porcičke, ne? Ja, ja. Da vse no, recimo, ne? Da vse mini, ne? Sem računček ni. To pa itak mava, rečemo ta, kar mava, tokle mava, mava stokle, to. Da si razdelivo. Tako. Da se dvojina uporablja, ja, ja, do prav, da izumira, na ta, kar je zelo radi. Tokle bova imela zdaj. Apropo te infantilčine, o jezikanju bi te apsolutno še pobaral par zadev, oziroma v bistvu kar nas vse, ampak sem vmes kratek med klic glede te infantilščine, anekdota z mojo starejšo hčerko, ampak to je bilo že pred leti, ko je bila ravno tistih pravih 4 leta, ko je imela ravno tiste 4 leta, ko se ljudi otroci zelo neposredno seveda odzivajo na stvari okrog sebe, šlo je pa za ta, to ogovarjanje v tretji osebi. Ne? Ti bo teta prinesla to, ti bo teta skuhala kakao in tako naprej in boš ti k teti, ne vem, bila je ena znanka na nekem družinskem pikniku, mislim, da je bilo ime Jadranka, boš ti prišla k Jadranki na počitnice, pa boš ti pri Jadranki to in pač moja hči je pridno kimala, pa na neki točki pač vprašala, kdo je Jadranka, ne, o kateri je vaš čas govor. No, ampak skratka, če se vrnem k jezikanjem, ja, kar se mi zdi zanimivo pri, in pri tej oddaji in pri oddajah, ki govorijo o jeziku nasploh, je, da bi mogoče človek na prvo žogo pričakoval, da bojo to neke obskurne oddaje, ki jih bo poslušalo par mandelcev, ki jih ta stvar slučajno zanima, pa se pa zmeraj znova izkaže, da ko so na mizi teme povezane z jezikom, take ali pa drugačne, da ljudje v bistvu zelo reagirajo na njih, da nas jezik, vsaj taki občutek, zelo zanima. Kako, to ni vprašanje samo zate, ampak pač v bistvu za vse tri, kako gledate na ta odnos, ki ga govorke in govorci imamo do jezika, tudi če se z njim sploh ne ukvarjamo drugače kot pač na tej, čist, da rečem, vsakodnevni uporabniški ravni. A imamo radi ta svoj jezik? Mislim, če se hočemo o njem pogovarjati, se mi zdi, da je to tudi izraz neke naklonjenosti, ne? Zdaj se so nekaj. Ja. Ja, mislim, mi ga imamo radi, mi štirje, ne? Ja, ampak zdaj nas ne zanima samo... Nasploh.
mislim, gramar naciji so zelo prisotni, hiter. Mm-hmm. Zelo hiter se mi kdaj zdi, da mogoče gre tudi v napačno smer, da se to, recimo, kakšna slovnična napaka, ki jo kdo naredi, ali pa zdrs, ki ga nekdo pač ali v nekem izvajanju pisnem ali govorne naredi, da se pol hiter izrab za to, da se pač zamegli, se spusti meglo, za to, da se ne pogovarjamo o vsebini, kar je pač kdo naredil. Ampak recimo v tem javnem govoru, mogoče ne gre za čist za infantilizacijo, ampak se mi zdi, jaz recimo vidim v mojem poklicu, se pravi v oglaševanju, je doskrat ta želja, ne, da dejmo, ne, a bodo to ljudje sploh razumeli, skratka, dejmo to, ne, dejmo čim bolj poenostavljati, pisanje za splet, kratki stavki, brez podredi, ne, dejmo to čim manj besed, ta recimo naslovizacija, ali kako bi temu rekel, ne, skratka, da je vse, da mora biti vse takoj jasno, da mora biti takoj razumljivo, da tukaj se mi zdi, da lahko jezik začne trpeti, ne, ker vendarle, ja, seveda je ziv za pisca, ne, da je vse napiš v 120 znakov ali pa v 70 znakov ali pa nekaj tazga, ampak je, jaz mislim, da vendarle je še toliko ljudi, ki tudi berejo, ki se vzamejo čas in jaz to, kar pišem za svoj blog, čist narobe pišem, sploh tako kot se za internet sploh ne sme pisati. Ampak zakaj? Zato, ker pač to je moja parcela v internetu in tukaj bo tako, kot jaz rečem. Mogoče glih zato, ker v ostalih vejah moram preveč po pravilih delovati, pa mi pol tukaj ni treba. Predvsem pa v tem, ne vem, političnem diskurzu ali pa tudi v tem se mi zdi, da gre vse v neko, ali to želja, ne vem, poenostavljanje. Posploševanje. Mislim, jaz sem že toliko star, da se mi kolca po kakšnem jašatu z lopcu. Ne bom rekel, da se mi kolca tudi po Ivu hvalici, ampak v smislu nekega, ne vem, nastopa, rabe jezika ali pa tudi neke strasti in tako, pa mogoče celo kdaj ja, ne. Ker se mi zdi, da lahko gre vse skupo neko anemičnost. Je verjetno včasih veljalo, čeprav mogoče idealiziramo preteklost, sploh kakšno, ki je še malo bolj oddaljena od te, o kateri si posredno spregovoril, skratka, idealiziramo preteklost in pretekle elite, ki da so neko to svojo, da rečem, superiornost, takšno ali pa drugačno, ali v smislu politične moči, gmotnega položaja ali pa preprosto slave, izražale tudi skozi neko sofisticirano rabo jezika. Tle se zdi, da pač sodobni stebri oziroma stebri naše družbe, če pomislimo na naše ministrice in ministre, tega ne počnejo, ne vem, nalašč, ker hočejo biti bliže ljudstvu, ampak kaj nam to v bistvu povejo, oziroma tako vam zastavo vprašanje, a ste glede rabe in razumevanja slovenščine, ko gledamo v neko prihodnost optimistično ali pesimistično nastrojeni, glede na izkušnje, ki jih imate, ali recimo tudi z mladimi bralci ali s poslušalkami in poslušalci, kaj se recimo vama dvema zdi to zadevno? Ja, jaz ne čutim nobenih posebnih skrbi v zvezi s tem. Mislim, da so bile skozi in da so se skozi preganjali tudi, ne vem, tuj vpliv, pa anglizmi in tudi jaz ga recimo veliko uporabljam v literaturi, ker imam po eni strani ta visoke zahteve do sebe in do znanja jezika, ki ga pa smatram kot svoje orodje in se zelo veliko lahko ukvarjam, ne vem, z eno vejico, ker vejica je strašno pomembna, popolnoma spremeni pomen, ne. In zato je tudi zanimiva, pa še kakšno drugo ločilo. Ja, ne vem, drugače pa mislim, da s tem, ko vnašamo, ne vem, v dela recimo tudi neke stvari, ki ne spadajo v tako imenovani visok jezik, da je to tudi pomembno, da to kaže na neko pisanost. In jaz včasih vpeljujem tudi kakšne prekmorske izraze zgodbe, zato ker se mi zdi, žal moram to reči, da na svetu ni jezika, s katerim bi lahko nadomestila to besedo, ne? Ker je pač to tudi nek moj jezik in ker se vse veže na to in ker se mi zdi beseda, vem, da je bolj neznana in se mi zdi magična. Ne? In zato dam časih tudi
da liki, ko spregovorijo, da spregovorijo, ne vem, recimo v svojem dialektu in zato pa kot je v Avi, ne, romanu, in zato sem tudi prosila za pomoč primorsko govorko, ki mi je pomagala, ne. Tako da, ne vem, meni se zdi jezik, sploh če ga uporabljaš, da je nekaj v nenehni dinamiki. Ne. Me pa res zelo motijo, ker je Boštjan prej omenjal, ne, se mi je zdelo super te brbončice pa ti okusi. Ne. To je tudi na svojih literarnih delavnicah, ker to so ena taka klišej, ne? Mašila, ja, klišej, ko si mislim, aha, zdaj bomo napisali šlasta jest in tudi njune brbončice so pele od veselja. Ne, in je tako, a lahko napišeš, da je bila hrana dobra drugačna. In pa ponovadi dam za nalogo, za vajo, ne, da opišejo neko čustvo, ne da bi uporabili besedo in ne te klišeje. A bila je osamljena kot znanstvenica, ne vem, v gorah ali kaj takega, ne. Ker se zelo pogosto uporablja in pač probam razložiti, da je problem v tem, da ob tem ne čutimo več. Ne. Jaz sem mogoče prej spadil siten, ne. Mislim, da sem o politikih govoril. Pa ja, ne. Ampak v resnici sem optimističen. Optimističen sem pa zato, ker slovenščina dobiva zmer več prostora tudi v tej popularni kulturi. Recimo, karkoli si mislimo o tehnični izvedbi teh TV serij popoldanskih, ki jih delajo za Vojo in tako naprej, ampak ne vem, posnete so v slovenščini. Kaj to pomeni? Da tudi igralci, ki so bili vezani prej bolj na teater, pa smo rekli, da v filmih ne znajo igrati, nekako se zdaj učijo in dobivajo tudi, mislim, ljudje jih radi gledamo, ker in govorijo o slovenščini in se snemajo dolge serije, velik epizod, skratka, velik tega drila damo skozi in je ta jezik zdaj bolj prisoten tudi v tem, v muziki. Tudi to, da so te Joker Out, že imajo že Joker Out ime, pa so pač lipa po slovensk, zdaj tam pojejo, ne vem, po finski in kjerkoli že okrog. A ne? Reperi so itak, ne, ker vemo, da ta kultura reperska je na nek način iskanje identitete, izražanje svoje identitete, od kje si, ne, pa pač prekmorski reperi, Stekli psi, so repali pač v prekmorščini, ker so pač prekmorci in oni iz Fužin, pač repajo tako, kot se v Fužinah govori, in Mariborski, Easy G, Mito, kaj Mito recimo, to petek, daj gledati njegova besedila, kaj on dela slovenščino, je noro, mislim, res zanimive zadeve. Otroci v teh ta mali so nori na pižamo, ko pride, pa on neke stare besede vleče noter, pa jih tam obrača. Pa skratka, se mi zdi, da se skozi te neke nosilce, ki poznajo normo, pa imajo spoštovanje do jezika, ampak ga znajo na sproščen način približati mladim generacijam ali pa širšim množicam, tudi s takimi oddajami in tako, da se pa ne se razname ljudje, pa ne se v narečjih pogovarjajo. Absolutno. Ali pa ne razmišljajo, kako ne bomo brbončic uporabljali, ampak bomo nekaj drugega. In bodo pol nekaj najdeli v tem jeziku. In a ne, čas je bilo, vse ne znam po slovenščini, mislim, ja, v slovenščini ne znaš, v angleščini boš pa ful dober zdaj napisal eno kitico. Ja, meni se zdi zanimivo tudi to, ne, ko recimo rečeš, da ne uporabiti klišej, najde nekaj drugega, ker potem se moraš poglobiti vsebino. Ne. Ja, ja, tako da je to zelo, zelo povezano. Ja. In pa je to sinonimni slovar. Ja. Najprej na temo tega, ali je včasih bil jezik bolj sofisticiran oziroma ali so javni govorci bili bolj prevzdignjeni in uporabljali, ne vem, lepšo govorico. Vem, da je bila ena od tem jezikanja tudi javni diskurs v Sloveniji oziroma nek tak komentar stanja. In Primož Vitez je takrat komentiral, da se ta diskurs niža, ampak z nekim namenom utruditi poslušalca oziroma gledalca. Skratka, da naši politiki to počnejo namenoma, ravno te dimni zavesi je govoril, ne, da vsebina ni pomembna, pomembno je, koliko besed izrečeš, kako gosto jih zložiš in samo, da je ta nek tok pretrganih misli, ki utrujajo tistega, ki mu sporočaš. Skratka, nobene vsebine, samo neka embalaža, da ga to skrbi, da ga skrbi prihodnost nekega političnega javnega diskurza. Ne? Po drugi strani je spet jezikanje ena taka platforma,
oddaja, v kateri lahko analiziraš te pojave. Ne? Zdaj imeli smo recimo šercizme, takrat, ko je bil premier, dobro, zdaj je spet minister, ne vem česa, za obrambo, smo imeli analizo šercizmov. To je teh nekih gospodinskih metafor, pogosto tudi z področja gastronomije, ne? Zdaj ne smeš, ko pohaš oziroma cvreš krofe, moraš zapirati vrata, da jih ne prehladiš, skratka neke neboloze in kako hrenu, ka more početi, ko jo ugrizneš, skratka s tem je hotel povedati nekaj drugega, ampak jaz mislim, da je to počel, oziroma sem prepričana, da to počne namenoma, ne? Ali ravno zato, da skrije vsebino za temi nekimi flosklami, ki jih vsi poznamo iz nekega domačega okolja, v bistvu domačiskost neko spostavlja. Ne? Ali zdaj jezik za to trpi oziroma ne, ne vem, jaz še vedno verjamem, tudi opažam pri naših poslušalcih, da okay, demografsko in tudi izobraženjsko in tako naprej so ne, više mogoče kot poslušalci katerih drugih postaj ali pa ljudje, ki odbirajo novice iz drugih medijev, ampak še vedno veliko berejo. Berejo kolumne, radi imajo komentarje, odzivajo se na jezik, odzivajo se na naše oddaje in jaz mislim, da to ključno. Tudi ugotovili so, mogoče ravno skozi neke take oddaje in zapise in komentarje, da na Inštitutu Frana Ramovša niso zaposleni neki puristi, ki iščejo točno to, štejejo napake, preganjajo tujke, skratka so zelo zapeti in zelo težki in samo norma in sledimo normi, ampak da se da v jeziku pogovarjati in da se lahko v njem pogovarja vsak. Vsi smo uporabniki jezika. Vsak ima tudi nek trigger, nek sprožilec, kaj ga zmoti. Vem, da k nam kličejo ene in isti ljudje z ene in istimi pripombami. Ne? Ga zmoti na licu mesta, ker je srbohrvatizem, pa ga zmoti, da govorimo 10 let nazaj, ker je pred 10 leti. Ampak vsak ima očitno odnos do tega, ker ga to zmoti, ga to neki ravni kot uporabnika jezika tudi prizadene. Torej, mora imeti jezik tudi rad, čeprav je zdaj gramar nacija, kakorkoli mu rečemo, ampak tudi ljudje, ko jih pozovemo, se igrajo z jezikom, predlagajo neke naslove oddaj, ki so blazno kreativni. Vem, da imajo tudi zelo radi, če se odzivamo na neko aktualno družbeno politično dogajanje. Ne vem, spolno vključujoča raba jezika. To je odziv na vse, kar se dogaja v družbi. Šovinizmi tipa Zaleteljeva, ne, jaz sem Zaletelj. Mislim, ves čas poslušamo tudi v medijih, ne, in mediji smo tisti, ki moramo negovati neko kulturo govornega izražanja in tisti, ki se boriti proti krivemu poročanju o nasilju v družbi. Femicidi so spet v porastu. Skratka, vse to se da, vsem tem se da komunicirati tudi skozi jezik. Ne, ne vem, če se spomnite, gotovo se spomnite, Aleksandra Pivec ni razumela satire v nekem trenutku, ko je še bila ministrica, Toti List je podelil takrat neko nagrado SDS, častni znak, diamantni znak SDS. In ona se odzvala, da ona ni prejela nobenega diamantnega znaka. Odlična priložnost, da se spregovorimo o tem, kaj je satira, ne? Kakšna jezikovna sredstva uporabljamo v satiri. A sploh še lahko delamo satiro v družbi, ki je postala že skoraj da satirična. Ne? Vse to se da komunicirati z jezikom. In odzivo je ogromno in mene res ne skrbi za slovenščino. Bi mogoče na tej točki odprl mikrofon, da tako rečem, če bi kdo kaj pripomnil, vprašal, komentiral, kaj mislim, da je bilo strani mojih sogovork in sogovorca zelo veliko zanimivega izrečeno. Ne vsi naenkrat. Mislim, ste mi odprli, ampak rabim. Bi se navezala na tole Uršulino zadnjo repliko, ko si rekla, da imate poslušalce, ki so više izobraženi, bolj jezikovno mogoče tudi, ne vem. Občutljivi. Občutljivi in tako naprej. Pri nas tradicionalno velja, da gre za neko regionalno razplastenost slovenščine. Ne? Ampak meni se vedno bolj dozdeva, da gre roko v roki s tem tudi za socialno vedno bolj, ki je pri nas vsaj kar nekaj desetletji recimo, da ni bilo. Ne? Koliko se vam zdi, da postaja jezik? Pa ne sam ta najvišji register recimo, ampak ko vse paleti pisanosti, lahko tudi socialno zaznamovanje, ne vem, koliko tega, kar je recimo iz Anglije nam lahko dobro znano, ne. Pa vem, da imate prevajalci, da je tudi težave pri tem, ko prenašate, ne, to socialno zaznamovanost, pa je treba pri nas bolj včasih neke regionalne
približke iskati. A je zdaj kaj lažje? A zaznavate, da prihaja pri nas do tudi lahko razplastevanja na tej ravni? A s prevajanjem, če kaj lažje? Na splošno. In pri prevajanju, in na splošno, ko opazujete ljudi. Mislim, da politika res ni prostor, kjer bi iskali vzor. Pa tudi nič hudega, da ga ni. Ne, tam. Jaz ne bi na tem jadikovala, pač ga zlahka poiščemo kje druge. Nisem prepričana, kaj točno je vprašanje, se upravičujem. Vi ste prej rekli, da vas zelo zaznamuje prekmurski govor, ne? Pa ga sploh ni prav zelo čutiti zdaj, ko govorite v resnici. Se pravi, da ste se družbeno zelo prilagodili, ne? In se zdaj tej situaciji prilagodite brez težav, da se neki drugi situaciji prilagodite mogoče na drugačen način, skratka prehajate med temi različnimi svojimi, zasebnimi in javnimi govori. Koliko nas določa naš družbeni položaj, naša izobrazba, ne vem, okolje, v katerem smo bili in smo, in te ti parametri danes v primerjavi z narečnostjo, o kateri je tudi Uršula govorila, ki se mi zdi, da ni več nujno tista, ki človeka določa v slovenščini. Koliko se je spremenilo po vašem mnenju v letih, odkar sami javno delujete, razmišljate o jeziku, to zaznavate pri nas te premike? Ja, po moje se hitreje spreminja, ker recimo jaz, ko se spomnim, jaz sem prišla pravzaprav na en drug način v stik s tem, kar rečemo slovenščina. Ne? Ker prekmurščina je vsem dosti drugačna in jaz sem se slovensko naučila z televizije. Ne? Radio nismo imeli, ampak z televizije. Potem pa seveda, ko sem začela brati in ko sem začela brati, sem brala tudi nov jezik. Ne? Tako da slovenščina je zame jezik, ki sem se ga naučila brati. Ne? Zdaj bi rekla, ne vem, že zaradi socialnih omrežij in ker smo tako povezani, da se tudi narečni govorci hitro naučijo nekega tega splošnega jezika, kar je po svoje meni tudi zanimivo, ne? Ker poznam ogromno ljudi, ki nekako po osnovni ali pa po srednji šoli pravijo, da nič več, ne samo da malo preberajo, ampak da niso več nobenega pisma napisali, ampak pisma zdaj noben ne piše. Krati pa vsi pišemo sporočila. Ne? In je tudi nastal en nov jezik, način izražanja, ne? Ko vem, ko me še včasih kdo vpraša, a je v redu, če ti pošlem SMS, ki ni v zbornem jeziku, sem rekla, kakorkoli. Krati se pa nekako se mi zdi tudi ta širi, ta jezik, ki zna bi tudi, da je grtno, ne vem, tako slabo izražanje, zelo napačni skloni, včasih me zabolijo ušesa ali pa oko. Ampak mogoče bi tukaj še, se pravi, vprašanje bolj vezano na socialno razslojenost in na jezike, da rečem tako, obstaja jezik revnih, obstaja jezik bogatih, oziroma govorica revnih, govorica bogatih, kot primer, ne. Ali pa govorica mladih, govorica starejših. Pa ne, mislim predvsem to, kar se tiče socialno, ne, socialnega statusa. Socialnega statusa, ne, mogoče stvar na... Ja. Ja. Mislim, spet, če se vrnem, zdaj, lahko jaz govorim. Ja. Če se vrnem k stebrom družbe in gledam govorico nekaterih naših najbolj uspešnih in opevanih podjetnikov, mi pač niti približno nejasno, kako je lahko nekdo, ki na tak način govori in razmišlja, se pač prigrebo do tolikšnega bogatstva, ampak pač to je nek svet, ki mi je tu in nepoznan, ampak pomislil sem na nekaj drugega, ne vem, če ste zasledili, obstaja ena dost popularna ali Facebook strana, kaj neki, ali je društvo za zaščito polpismenih ali nekaj v tem kazonu, ki v bistvu še ima res slabe zapise na internetu in jih tam pač objavlja, okay, z brisanimi imeni in priimki. In ja, tisti teksti čist so res hilarious, ko jih bereš. Ampak po drugi strani ta smeh je pa zmeri tako vsaj pri meni tudi z neko grenkobo, ker zelo očitno je, da so to sproducirali zelo, zelo neizobraženi ljudje in nekako po vsej verjetnosti tudi ne nujno, ampak si predstavljam, da pač spadajo tudi nek nižji socialni sloj in potem je naenkrat v bistvu ta smeh, ki je čisto naravna reakcija na budolaščino, ki si jo prebral, mičken
zadrgne in zaustavi, ker ja, ne vem, prej je bilo govora o tem, kako lahko se je delati norca. Ne? Se mi zdi tudi glede rabe jezika, se lahko zelo hitro začnemo delati norca iz napak, ki jih delajo drugi, ampak je to vam zelo, zelo spavzek teren, kjer je treba biti v resni zelo previden. Ne? Jaz mislim, da moramo opolnomočiti ljudi s tem, da se zavedajo, da imajo enako enostaven dostop do do portala Fran kot do česarkoli drugega, kar živi in obstaja na spletu in v aplikacijah. Že to, da ni nič sramotnega, če ne poznaš besede. Mislim, jaz na dan jih poiščem, včeraj sem iskala recidiv, pa ne vem kaj še vse, skratka besede, ki jih ne razumem, da mogoče povemo, da ni nič sramotnega, če, če si ne veden, pa si želiš to vedenje pridobiti, ne glede na status, ne glede na okolje, z katerega izviraš. Absolutno smo verjetno imeli vsi privilegij tega, da so nas starši opolnomočili na ta način, pa da so nam privzgojili mogoče neko ljubezen do jezika, do učenja, če ne drugega, no? Do tega, da so nam dali vedeti, da je jezik sredstvo, če ne drugega, za doseganje nekega cilja oziroma za to, da preneseš sporočilo in je razumljeno tako, kot si ga želel sporočiti. Da je, če ne drugega, jezik tisti, s katerim se samo reguliraš, ker ne nazadnje samemu sebi z jezikom prigovarjaš, pojasnjuješ, tolmačiš svet in svoje čustva in sebe. In ja, si zaznamovan s tem, kje odraščaš, v kakšnih okoliščinah, kakšen je, ne vem, odnos do znanja v tvoji družini, ja, absolutno. Se pozna pri razumevanju sporočil in sveta in, in pri zapečkarstvu in pri nevključujoči rabi jezika, pri tem, da so oni drugi in margina se pozna na vseh nivojih po moje. In seveda tudi to, s katerimi ali pa s kakšnim tipom in s kakšnimi tipi govora jezika ja. Si ti pač v stiku, ne vem, ali v družini, ali ne vem, v šoli, ja. Ali, ali v, v formativnih letih, ne. Ja. Če sem iz Savinjske doline, pa sem najprej bil mal tih, ko sem v Kamnik začel hoditi v gimnazijo. Mislim, ja. Ne? Ja. Nek... Ja, sem pa, zdaj, ko sem bral od Dijane Matković to knjigo, sem se tam noter, se, marsikdo se tam noter lahko najde, ampak jaz sem tudi mal svoje zgodbe našel tam noter, ne. Ta, ko prideš ja. Od od nekaj zuni noter, kjer, kjer so že vsi, ne vem, pokonektani in vsi že neki so in ti si od zuni, ne, tudi socialno in, in pač, ne vem, si brez teh varnostnih mrež tukaj naokrog in tako naprej, ne, se moraš pač pol sam. Ja, jaz sem se zadnjič razjezila nad enimi svojimi prijatelji. Mim grede to, kar beremo to na internetu, meni je to tudi zanimivo, ker je to en kolorit, kako ljudje govorijo iz različnih in se mi zdi, da se jaz kot avtorica, da hočem in moram to vedeti, ne, če ne bom uporabila. Ne. Pač čistko objektivno me zanima. Ne. Sicer pa jaz še vedno, ko berem, pač kot sem povedala, imam ta prekmorski naglas in široke aje in naglašujem prvi zlog in posta mene dva prijatelj in prijateljica in potem se razjezila in se rekla, nehite me popravljati, ker imam dosti tega. Živim itak v Ljubljani, prilagodila sem se, govorim neko kao ljubljanščino, ki ni to, ne. In itak sem nekim, zmer, ko bi rekla, žongliram z nekimi jeziki, ne, tako naprej in sem rekla, lej, to je prav, ta izraz, ki sem ga, če jaz rečem po prekmorsko humor, to ni narobe. Vemo, da je to humor, da vi mislite, da je to humor. Ne? Jaz pa vem, da je humor, ne? Lahko. Ja. Ok. Mislim, meni se praktično vsake repliki porodiš sad še ene pet vprašanj, ampak... Poslušali ste prvi del. Ja. Tako, tako. Tako. Tako da dobimo se naslednji teden. Ista ura, isti kanal se je včasih reklo. Zdaj se že nekaj časa ne. Res vam najlepša hvala za ta super pogovor. Suzana Tratnik, Boštjan Napotnik, Uršula Zavetel in seveda hvala vam za obisk in za ogled, da se vsaj za trenutek posvetimo tudi gledalkam in gledalcem z one strani objektiva. Hvala lepa. Hvala. Hvala.